prvo tretjino smo začeli nekako malo krču. Mogoče smo tiste štiri gole zelo hitro dobili, ker je posledično pripeljalo do enega padca morale. Vsi vemo, da se je po štirih zadetkah težko spet pobrati nazaj pa zaigrati tako, kar smo mislili. Ampak smo potem drugo tretjino pa tretjo tretjino malo bolj začeli. Mogoče so tudi oni malo manj začeli pritiskati, ker so po štirih zadetkah prednosti mogoče malo spustili svoj nivo igre. Prav zato smo premalo streljali, ampak zelo prevelik smo delali napako naš obramben tretjin. Predvsem je bilo pa, mislim, da se je tekma lomilo v srednjem tretjin, ker so oni zelo velikrat so prehajali do paka in posledniče tudi velikrat v našo tretjino do strela. Danes pač ni nas vse po načrtah. Nismo igrali svoje igre, ampak smo dobili to golo, se nismo več mogli vrniti. Sicer smo še probavali sam, pa pa tudi malo padali dol, pa to. Tako da, nič, to smo zgubili za naprej. Mislim, da je vse po načrtah.